Kristus je vstal, aleluja, aleluja. Poglejte, dragi gledalci, prisrčno voščilo vsem vam, vsem tistim, ki se veselite, da je velikega petka konec. Veliki petek je moral priti, ne samo zaradi zgodovine odrešenja, ampak zaradi našega življenja. Da se vedno bolj zavedamo, da velike noči brez velikega petka ni. Prisrčno voščilo najprej vsem tistim, ki je vaš veliki petek kar naprej, morda vsak dan, dragi bolniki, dragi invalidi in vsi tisti, ki se na poseben način so odreševalci našega sveta. Potem posebno voščilo vsem tistim, ki sodelujete z duhovniki v župniji. Hvala vam. Veselite se velike noči s svojimi duhovniki, s svojimi župniki. Potem vsem ostalim, morda tudi oddaljenim, iskalci resnice in ustajenja. Tudi za vas je luč življenja. Tudi za vas je Kristus vstal. Ta praznični dan, ta praznična nedelja naj odmeva v vaših srcih. Vsak trenutek, vsak dan in se zavedaj, da je Bog s teboj in odrešil tebe in vse tiste, ki jih imaš rad samo ti. Kristus je vstal. Aleluja, aleluja. Torej je to oznanilo vam pošilja, vam vošči župnik župnije Velesovo. To je starodavna romarska Marijina Božja pot, cerkev Marijinega oznanenja. Pridite, kako boste prišli k nam? Najbolj enostavno, če na avtocesto zavijete izvoz Krvavec, smučišče ali pa letališče Brnik. In potem boste vznožju Krvavca in Kamniško-Savinjskih Alp prišli v župnijo Velesovo, v kraj Adergas. Pridite in se poveselite, ali pa, ko boste odšli na Brezje, se vračate tudi mimo Velesovske Matere Božje, starodavne romarske Božje poti, ki ima v oltarju najstarejši romarski Marijin kip, ki je tudi kip, ki prinaša upanje zlasti družinam in mladim zakoncem z Bogom.